Veseli smo, da ste z nami v takem številu. Mislim, da večina ali pa kar vsi čutimo, da se naš teden, naše praznovanje začenja. Kot veste, v soboto začenjamo z dnevi Jožefa Štefana. Takrat bo tako ali tako intenzivno današnji dogodek, pa je mišljen kot neka napoved. Dejstvo je, da ob vsem, kar imamo v tistem tednu, nimamo okrogle mize, na nek način nimamo tega poljudnega dogodka, tako da pripravljali smo ga pa, tako da se nam je zdelo vredno. Vendarle je Inštitut Jožef Štefan tisti glavni, kjer odkoder izhaja robotika. To bo prvi del današnjega programa, potem pa sledi verjetno malo bolj slikovita vsebina, ampak to potem v nadaljevanju. Besedo pa seveda predajam gospe Ini Petric, ki se bo zdaj pogovarjala s svojimi gosti. Ina, prosim. Ja, najlepša hvala. Torej, lep pozdrav. Veseli nas, da je toliko vas prišlo pač na ta dogodek. Veseli nas, da je predvsem mladih med vami in kot je že Polona rekla, gre za vprašanje robotike, ki je na nek način tudi po svoje neka rdeča nit, a ne, dogodkov ob 70-letnici. Ne? Po drugi strani je pa res, da je vprašanje robotike na nek način imanentno IJS-ju, Inštitutu Jožef Štefan, ne? Se je pred tolkimi in tolkimi leti začelo tu. Po drugi strani je pa pač ta industrija robotska, vsemi odkloni, vsemi distopičnimi napovedmi, v bistvu ena najbolj propulzivnih panog tega stoletja bo. Se pravi, da vsi mladi, ki ste tu, recimo, če ste tudi inženirske ali pa raziskovalnega kadra, najbrž vam ne bo težav imeti kakršnokoli zaposlitev ali službo ali raziskovanje, kakorkoli. No, je pa res, da se danes večina tistih znanosti, ki naj bi vplivala na naše življenje, recimo v prihodnje, se dogaja v skrito očem, v laboratorijih, inštitutih, kjer se seveda zato nekako z laičnega vidika mi težko ocenjujemo, kje so meje nekega znanstvenega razvoja, v našem primeru seveda robotike in pa v tej povezavi umetne inteligence. No, a kakorkoli. Nekaj od tega bomo poskušali z današnjimi gosti reči, in sicer o tehničnem napredku, ekonomskih prednostih ali pa slabostih, a ne? In pa etičnih pomislekih. Zato smo v omizje povabili profesorja dr. Jadrana Lenarčiča, ki je tudi direktor IJS-ja, profesorja dr. Janeza Prašnikarja, on je ekonomist z ekonomske fakultete, in etika oziroma filozofa, to je profesor dr. Igor Pribac z filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Profesor Lenarčič, vi ste bili pri nas eden prvih strokovnjakov, ki ste se ukvarjali z robotiko in ste o tem govorili. Treba je povedati, da IJS poseduje, ima v lasti in posesti robota, ki je v velikosti človeka, in pa potem tudi enega malega robota, ki ga na dnevih, odprtih dnevih kažete. To je tak mehen robotek, za katerega pravijo, da te diagnostiki ga uporabljajo kot nekako preverbo, recimo pri predšolskih otrocih za avtizem. No, ampak o tem ne bomo zdaj razpredali, to kdaj drugič. Kako vi ocenjujete, kako se recimo vprašanje te robotike in robotizacije, seveda se zdaj z umetno inteligenco toliko razvilo naprej v teh vseh desetletjih kar? Če smo rekli, da je imanentno IJS-ju. Ja, torej moram reči, da jaz v tem področju delam vsaj posredno, no, v zadnjih letih že 41 let. Ne. To je celoživljenjsko delovno obdobje enega človeka in so se stvari seveda v enem smislu zelo spremenile, v drugem smislu se pa ponavljajo. Ravno ta pojav, ki ga družbeni, če hočete, interesa za robotiko splošnega, sem jaz doživljal v začetku 80-ih let, ko smo z robotiko začeli delati. Jaz sem bil praktično tedensko
na televiziji govori o tem, čemu služijo roboti, zakaj so boljši kot drugi stroji in podobno. In če 40 let govorimo pravzaprav isto in spet je tak interes družbeni velik za ta pojav, vmes pa morda toliko ne. Zato, ker verjetno se znanost in tehnologija sta tako kot elektromagnetno valovanje, ne? En nekaj časa eden napreduje, pa drugi v zadju dela resne stvari, potem se drug pojavi v javnosti. Sinusoide, ne? Ja, tako nekak, ne? Kot elektromagnetno valovanje. V tistem času je bilo več znanstvenega, raziskovalnega dela v laboratorijih. Zdaj je trenutno v ospredju spet tehnologija in ta je pa bolj vidna očem javnosti. Zdaj, omenili ste humanoidne robote, sedaj mi smo začeli in še danes je humanoidni robot v resnici egzotika, ne? Delajo samo v laboratorijih in še vedno moraš kar premišljati, ne, čemu sploh služijo, ne? Ampak so primeri, bil je omenjen. Ampak zanimivo je bilo, da začetku 90-ih let sem se, oziroma celo malo prej, sem se jaz ukvarjal z matematičnim modeliranjem človeške roke, mislim celotnega uda, rame in roke in ugotavljal neke zanimive lastnosti, za katere se mi je zdelo pomembno, da bi jih implantirali, ne, če tako rečem, v robota, v manipulatorja. In ko sem o tem govoril na svetovnih konferencah znanstvenih, so mi kolegi iz tujine govorili, pustiti to, roboti morajo biti stroji, ne, železni manipulatori, ki prenašajo velike mase in, ali pa delajo zelo natančno in humanoidni robot je nekaj brez smisla. Je pa zanimivo, da sem leta 1994 prvič sklical en workshop, ki se je dogajal v Bolonji, sem ga pač jaz sklical, organiziral kolega iz Bolonje, kjer smo zbrali evropske strokovnjake z področja, ki bi bilo blizu humanoidni robotiki in takrat smo sklenili, da bomo naredili evropski projekt humanoidnega robota. Ta projekt ni bil sprejet, češ da je larifari, a ne, še takrat ni bilo interesa za take, torej ljudje niso sprejemali kot nekaj pomembnega. Danes pa seveda noben laboratorij, ki nima humanoidne robotike, skoraj da ne sodi do svetovni vrh. Zdaj kažejo se cele vrste posrednih učinkov, ne, humanoidnih robotov in to pa seveda po drugi strani, če to sem zdaj inženirsko povedal, ne, po drugi strani pa ravno to buri domišljijo, ne, ljudi po celem svetu, filmi se snemajo, največji biznis robotike je ta trenutek v filmski industriji. Disneyland in podobni industriji, daleč pred vso industrijo, da ne govorimo o servisnih robotih, ki bi delali doma, pa v medicini in podobno. Ne. Pa vojska, recimo, ali pa še vojska, to bomo, ja, še potem še, no, pomemben preboj, ki pa se je zgodil, ne, v konceptu industrijske robotike, pa je to, da so se podrle ograje robotov in da začenjajo roboti dejansko sodelovati človekom, kar je pa, to še zadnji stavek, tudi en koncept, ki sem ga jaz govoril v začetku 90-ih, konce 80-ih let, ko se je govorilo o sodobni tovarni, ki naj bi bila črna, brez oken, kjer bi naj pač material še vnoter, robote bi naredili izdelki in bi prišel ven. Jaz sem takrat temu konceptu nasprotoval in govoril, da sodobna tovarna bo tovarna, ki bo simbioza med človekom in strojem, da bo tako kot en vrt, ne, ker se bodo sprehajali robotni stroji in se bomo pač eden drugega učili, komunicirali in podobno. In to smer dejansko zdaj le vidimo, ne? Sicer je še daleč od vsega, ne? Ker roboti še nič ne vejo, da so pametni, mi mislimo, da so, ne? Ampak v resnici niso. To nas še veliko let, da bomo prišli do tega. No, se je znanost dela na dolgi rok, ne? Za razliko od ekonomistov, a ne, ki gledate na vsako tako tehnološko prebojnost ali pa razvoj bolj z vidika cost-benefit analize. Ja, to je že priklopljeno. Zanimivo, da je robotika v ekonomiji že kar dolgo prisotna. 1930. leta je... Mikrofon ne deluje. 1930. leta je John Maynard Keynes pisal zelo
natančno o robotiki, o artificial intelligence in je pravzaprav predvidel negativni vpliv tako na zaposlenost kot na plače. Pred dvemi leti je zelo odmeven ekonomist v Ameriko, Acemoglu, skupaj s avtorjem Restrepom se napisala Chunk in zbudila veliko pozornost in sicer se obravnavala ameriške distrikte od leta 1993 v industriji do 2007. leta in ključen rezultat je ta, da je en robot v Ameriki zamenjal 6 zaposlenih in se je znižala plača na ta račun zaposlenih. Po vrsti testih robustnosti, vključujoč panoge, vključujoč tudi krize vmesne, so rezultati dokaj stabilni. In predikcija je približno take, da če je do takrat bilo zgubljenih v Ameriki oko 400 tisoč delovnih mest, se bo ta učinek po četvoru do leta 2025. To je vzbudilo veliko pozornost v Ameriki, kritike. Istočasno pa ekonomisti mislimo, da je ekonometrično stvar dokaj dobro narejena in da je to pač rezultat. Potem se je poskušali s podobnimi študijami v Evropi in v Evropi se te študije niso potrdile. Ja, se najbrž tudi toliko ni bilo tak rast te robotizacije. Čeprav to, kar ste rekli, je zanimivo, da na MIT-ju so delali tudi to raziskavo, koliko je tako. Ja. Lejte, stvar je o tem, da so se v Ameriki, če gledamo primerjalno za Azijo in Evropo, roboti razvijali počasneje. Uporaba robotov v industriji, recimo v vodeče države, recimo zadnja merjenja v uporabi robotov na 10 tisoč proizvodnih delavcev, kažejo, da recimo v Južni Koreji je teh robotov 700, na Japonskem 300, v Evropi vodi Nemčija 233, v Ameriki 200. No in zanimivo je, da smo Slovenci nad svetovnim in evropskim povprečjem, pod tem kazalcem. Industrijskih robotov. Na 10 tisoč proizvodnih mest, delovnih mest. No. Pomeni, da če je povprečje svetovno tam okoli 100, smo Slovenci z 140 nad povprečjem. To je bilo za nas kot raziskovalce zelo zanimivo, zato smo se tega lotili bolj natančno. Rad bi nekaj povedal o tem, kaj se je zgodilo v Sloveniji. To, kar je Jadran govoril od tistih začetkov, o luknje, ki je bila vmes, ampak linearno gledano so se število robotov se povečevalo. Pravi skok pa uporaba robotov v slovenski, recimo temu, industriji doživi po letu 2011. In tukaj se je eksponentno povečala. Danes po teh izračunih je v upravi v Sloveniji leta 2017 bilo okoli 1200 robotov in je ta uporaba robotov narasla od 2010, ko jih je bilo okoli 200, na 1200 v zadnjih letih. Zdaj, to je zelo ilustrativno, ker to vemo, da so bila leta po krizi. Tudi, če gledamo strukturno, se je največ uporabo robotov povečevala v avtomobilski industriji, nekaj tudi v kemični. Vendar kot ekonomisti ocenjujemo, da so bile to inkrementalne spremembe. V obdobju, ko je vladala finančna suša, so podjetja pravzaprav iz lastnih virov nadomeščala, ali pa ne bom rekel nadomeščala, ker potem, ko smo šli gledati študije primerov, smo ugotovili, da so tiste podjetja, ki so uporabljala bolj robote, ki uporabljajo bolj robote, tudi povečevala bistveno bolj
število zaposlenih. Tako da ta učinek, da bi bilo nadomešanje, ni prisoten, ne? In rekel, ta nelinearno, inkrementalno povečevanje, povečevanje robotov v zadnjih letih še zmeraj zelo zaostaja za najbolj razvitimi državami. Ja, no, se je to zanimivo, ampak profesor, gledajte, tu gre zdaj za industrijsko robote. Ne? Mislim, te robotizacije se pa širi z umetno inteligenco seveda na mnoga druga področja, zanimivo, zelo na zabavno in na zabavno življenje ali industrijo, kaj bi temu rekli. Ne? Širi se. Ne? In mislim, da nekako moramo o tem tudi danes spregovoriti. Veste, jaz sem ekonomist, mene zanima, kaj se dogaja. Ja, vas zanima se, da cost-benefit analiza. Dogaja, v Sloveniji se ne dogaja nič kaj posebnega. Seveda se še tudi ne bo, če smo že na tem. In, dogaja se to, kar je izziv za vse nas. Če hočeš biti danes konkurenčen, loviš rep IO4. Če ne boš tega dosegel, boš pač ostal out, ven. In tukaj je odprt prostor za IO4 in znotraj tega robotizacijo, ta odprt prostor je povezan s tem, ali bodo naša podjetja konkurenčna ali ne bodo. Ja, sam, pogledajte, tu recimo je predvsem mladih ljudi, ne? Oni bodo živeli seveda neke druge zgodbe, se bodo zelo hitro odvijale, ker se že drugod odvija, ne? Pri nas pa še kot... Ja, če bo živel v Sloveniji, ne? Po mojem ne. Ja. Tukaj je pač tako, da to, kar je Jadran prerekel, ne, to zanimanje je bilo v Sloveniji takrat večje, kot je bilo pa dolgo časa, ko ste. Eden od razlogov je takratna organizacija financiranja znanosti. To so bili tako imenovani PORSI, ker smo bili vsi nekako vključeni tudi v koncu 80-ih let v telo, da bi recimo slovenska industrija takratnega časa postala bolj konkurenčna. To je zdaj isti problem, ker pravih recimo pristopov ali pa dostopov do pametne tovarne v tem trenutku v Sloveniji še ni. Ne? In je pa vprašanje, ali smo zraven ali nismo zraven. Ne? Tako da jaz mislim, da tisto, ko bo živel v Sloveniji, se bo mogel s tem baviti. Seveda. Ja, no. Zaradi tega, ker če ne, bomo zgubili in bomo ostali čist na robu. Čist na robu. Ne? Ker vzajmo recimo sorodno Avstrijo, to je odvisno tudi od finančnih možnosti, seveda, državnih. Ne? Oni imajo dosti bolj ofenzivni pristop za kaj o štiri. Ne? In gre za to, kako integrirati so znanje, ker tudi Avstrijci so razvijali recimo robotiko na področju avtomobilizma, ja. Ampak zelo disperzirano. Ne? Zdaj, naš problem pa je, da če vzajemo distribucijo podjetij, vseh 100 000, recimo, te, ki so aktivna, je zelo v levo, okolj popreča je čista gausovka, oska, z majhnimi nastavki tlele na desnem, kar pomeni, da imamo nekaj takšnih firm, ki so primerljive s tem, kar se dogaja v zunaj, večina je pa povprečju. In seveda, če hočemo povečati ali pa premakniti krivuljo na desno, ne, je to področje, ki je v tem trenutku ključnega pomena. Vsekakor, vsekakor. Profesor, ampak skušajmo se nekoliko premakniti malo naprej. Rekli smo, vi ste rekli seveda vprašanje, če bodo ti mladi ljudje živeli tu, ki danes tu poslušajo, bodo pač odvisni od tega, kar ste vi govorili. Ne? Svet se pa drugače razvija. Veliki denarji se premikajo recimo na vojaški industriji, na kar še ne vemo, a ne? Potem samo primer, ne? V Nemčiji že imate robota, ki duhovnika. Grešiš, greš tja, spoveš se svojih grehov, ti da odpustek. Ne? A veste, mislim, življenje ni samo v tovarni, ne? Je tudi drugod. Ne? Potem... Čakaj, bomo dali prej še besedo. Sam medklic. Japonska je tudi dokaj razvita družba, ne, z roboti in jaz verjamem v Homo sapiens. Ne. Homo sapiens je za razliko od neandertalcev živel v skupini. Ja, se. Profesor Lenarčič je že rekel, recimo, da se bomo v prihodnosti pravi, seveda ne vemo, kakšna bo, ampak da naj bi se stopili recimo z roboti. Zato pa...
antropologa. Ne, on je filozof etik. Tako. Ne, mislim, humanisti imajo seveda na nek način imanentno kritičnost, ne? In imajo tudi do takih razvoja, takega razvoja, recimo, vedno neke kritičen razmislek, ne? In sicer pravite, da je v Sloveniji prišlo, da nimamo več javne rabe uma, ne? Zato vas vedno bolj iščemo, ki boste, ne vem, z neko svojo kritično distanco do takih pojavov, a ne, tudi nekaj svojega povedali, oziroma. Ja, hvala za to vabilo, za to zame prvo priložnost, da spregovorim v teh prostorih in da spregovorim o stvarih, ki se mi zdijo pomembne in relativno malo krat izrečene v slovenskem prostoru, ne, v resnici o spoju ne toliko humanistike ali pa ne samo humanistike in pa tehnologije, kjer bi sam generalno pogrešal več stika med tistimi, ki gojimo eno od teh dveh polj vednosti. Ampak jaz znotraj humanistike bi rad, ja, hvala Ina za to, za ta popravek, ja, nisem humanist na splošno, nisem antropolog, sem filozof in znotraj filozofije se ne ukvarjam toliko s tistim, lahko bi rekli, opisnim delom družbe. Res je, ukvarjam se z družbenimi vprašanji, vendar ne tako, da bi napovedoval, kaj se bo zgodilo, to je delo sociologov, ne pa filozofov, ne pa socialnih filozofov, ampak da bi se vprašal, kaj so tisti cilji, za katere si bi morala neka dobro urejena družba prizadevati in katerim bi se morala ogniti, katera sredstva za dosego teh ciljev so primerna, dopustna, sprejemljiva, zaželena, katera pa na negativnem polju teh družbenih izbir. In ja, ena od pojem, ki jih hočem razvijati, je pojem javne etike. Ne? Javne etike kot tistega središča ali pa skupnega imaginarne točke, kjer se srečajo pravna filozofija, etika in politična filozofija in ki pač generira področje norm, ki jih sprejema v družbi. Na vse zadnje, tudi ustava ni nekaj, kar je, kako bi rekel, neuprašljivo in nespremenljivo in nekaj, kar ne more dobiti odgovora na neki ravni, ki bi bil še bolj temeljna od same ustave. Na vse zadnje, seveda, to raven tudi pravno imamo, ne, to je sodišče za človekove pravice in seveda je prav človekova pravica tisti pojem, na katerega se moramo vse skozi vračati, če hočemo karkoli, katerokoli institucijo v naši družbi utemeljevati. In tu kot tak bi rad nekako interveniral na področje tudi razvoja robotike. Ne? Mogoče res startam za neko ugotovitvijo, ki je bolj sociološke narave in ki se je odziv na to, kar ste rekli vi, ravno kar pač da nekako je, oziroma niste tega rekli, ampak rekli ste, da se omejujete na industrijsko rabo robotov in se vam zdi tista, ki je izrazito relevantna. Ne bom oporekal te relevantnosti tega, oporekam le mogoče ekskluzivnosti te relevantnosti in mogoče tudi temu, da se pravzaprav robot pojavlja znotraj tovarniške ograde. A ne, te dve omejitvi se mi zdita mogoče pretirani. Zdi se mi prvič, da je res, da se pojem industrijskosti danes širi tako zelo, da sega zlasti na industrijo storitev. A ne, mi smo družba, ki dosegamo več kot polovico BDP-ja na ravni storitev in ne na ravni blaga. In vse razvite družbe so takšne in v tem smislu se storitve se ne dogajajo ravno za tovarniškimi stenami, storitve se dogajajo v stiku z ljudmi, v stiku v komunikaciji nasploh. Komunikacija je ključna razsežnost storitvene industrije, če jo tako lahko imenujemo, glede na to, da običajno, ko pridemo do prevlade storitvenosti, označujemo neko družbo za postindustrijsko, s čemer se jaz tudi lahko ne strinjam, ker se mi zdi ta izraz, a veste, turistična industrija je turistična industrija, čeprav je
bom rekel, malce bolj personalizirana in tako naprej. Serialnost je tu na delu in mislim, da je to še vedno industrija, ja. Čeprav jo ne tretiramo včasih kot tako. No, ampak če pridem nekoliko bliže k stvari. Roboti so, se pojavljajo tudi na področjih, ki so vezani na kulturno industrijo. Vi ste omenili robota spovednika, imamo gotovo tudi robota spolnega delavca. Ne? Ja, se tu pravijo, da se bo ravno recimo v te, kako se že reče, no, zvodništvu, na preseks roboti, da tu se blazni denarji vrtijo. 30-40% denarja se tu vrti. Seveda, industrija je to. To je, lahko imenujemo, ne vem, porno industrija, lahko se ukvarjamo z imenom, ampak nedvomno je to velik posel in ki je malo dalje stran od tega, od naše klasične predstave produktivne enote, ne, tovarne kot produktivne enote. Jaz mislim, da bi morali sprejeti idejo, da so danes poslovni modeli tako zelo različni in tehnologije uporabljene tudi, tako da se velik del poslovnosti dogaja kot preprosto komunikacija med ljudmi, ki jo niti ne prepoznamo vselej za poslovno. Ne? Jaz se potem ne rabi, ona ne rabi naslovnic in prvih minut poročil. Ker to so veli, se tako kaže, ne? Taki denarji vrtijo, reklame ne rabijo. In to pogledno, razumete, tisti, ki s tem upravljajo, seveda ne bodo zaslužkov dali še komu drugemu, da se bo to ne vem kakšne reklame vrtele. Ampak to je realnost. Ne? To je realnost, ampak je to, kaj, o tem, kar pravite, karkoli spornega. Jaz ne vidim, na prvo žogo tega ne vidim. No, ne? Tega ne vidim. Jaz ne vidim nobenega velikega problema v tem, da robot nastopi kot spovednik. Kakšen očitek bomo komorkoli izrekli, kdo je tu oškodovan za to, da bi to prepovedali, kaj takega. V cerkev ali v versko skupnost stopimo prostovoljno in če vemo, da se to v tej verski skupnosti dogaja na ta način, se meni to ne zdi samo po sebi nekaj, kar bi morali obsoditi, tako kot seveda ne bomo obsodili tistega, ki išče spolno uslugo od robota in ne od človeškega bitja. Samo po sebi tu ne vidim, da bi kdo bil na neki osnovni ravni oškodovan. Ne? Imam pa seveda take pomisleke o oškodovanosti kot osnovnem principu moralne presoje nekega dejanja, seveda pri mnogih drugih aspektih robotike. Nasplošno je, rekel bom, seveda inženirstvo nekaj, kar bi moralo biti, po mojem mnenju, pogosto je predmet etičnih presoj, z različnih zornih kotov. In mislim, da se to v naši družbi zelo malo krat dogaja. V zvezi z robotiko bi tudi, seveda, to robotika je eminentno neko področje, kjer se ingenium tehničnih rešitev, ki so ugodne za družbo, kaže in bi se moralo tudi problematizirati. Zdaj, ampak dodal bom tukaj še en aspekt. Poglejte, etiko doživljamo torej kot neko omejitveno instanco, ki reče, ja, to pa ni sprejemljivo etično in s tem omeji možnosti tehničnega razvoja, ki se morda kažejo kot zanimive in kažejo tudi neke, nedvomno, neke dobre plati. In v tem smislu je etika nekaj zopernega. Sam mogoče bi pa to lahko tudi to sliko obrnili in bi rad s to poanto končal, mislim, sklenil vsaj ta moj prvi krok. Poglejte, ja, etika je v osnovi nekaj omejujočega, glede na tehnično možno. Nedvomno je tako in drugače ne more biti. Vendar, sprašajmo se, kaj dobimo, če se do te omejitvene instance etike obnašamo, bom rekel, zvišeno, če jo zanemarjamo, če jo ne razvijamo. Opulentno bi rekli, ne? Morda. Ja. Če skratka jo odrivamo na rob in jo jemljemo kot nujno zlo. Dogaja se nam, da se lahko mogoče v našem razvoju na nek način uštejemo, ker v resnici se te etične smernice inženirstva v svetu dogajajo. In se dogajajo zelo močno. Jaz ne vem, koliko ima slovenska tehnološka skupnost, inženirska skupnost o tem predstave z prve roke, koliko je seznanjena z dokumenti, ki se proizvajajo na svetovni ravni in ki urejujejo pravzaprav, ki hočejo normirati področja, na katerih bi naj se dogajali novi izumi, na katerih bi se naj dogajal tehnološki razvoj in tudi seveda kakšne vrste naj bo ta razvoj. Ne, imamo dokumente Sveta Evrope, imamo dokumenta, še te bi zlasti poudaril,
komisije pri UNESCO. A je vsem znana kratica COMEST? Res bi me zanimalo, pravzaprav, kakšen je odziv publike, ki je seznanjena. A vsi tu to poznajo ali pač ne? Ampak slovenska javnost zagotovo tega ne pozna. In dvomim, da skupnost pozna recimo ime tistega člana Slovenije, ki v imenu Slovenije sedi v tej komisiji in je ta komisija tudi z njegovim sodelovanjem oblikovala dokument, ki je normativen za razvoj roboetike v svetu. Ne? In ki bo seveda, če ga sprejmemo in če pri njem sodelujemo, v resnici po mojem na nek način pozitivno vplival in ne omejitveno, ampak bo nekako spodbujal način razmišljanja, kam razvijati tehnološke izume. Profesor Lenarčič, vi kot sicer inženir imate tudi nekoliko širši razmislek tega, pa me zanima, pogledajte to, kar je profesor Pribac govoril, ne? Mislim, zadeva se širi, ne gre zgolj za te industrijske hale in pa nadomeščanje recimo teh res težaških del, kar je seveda definitivno pozitivno, ampak prej smo omenili recimo to vojaško industrijo. Ameriška vojska pravi, da bo v naslednjih 15 letih zamenjala z roboti četrtino svojega vojaškega osebja. Ne? In kar je še zanimivo, oni uvajajo nov poklic, recimo v svoje vrste, nekega psihologa, svetovalca, da bo nekakšen vmesnik bom rekla, robotom in pa recimo vojakom. Ker pokazalo se je, da takrat na frontah ali pač v teh, ne vem, vojaških spopadih, ko robot nekaj samo zgodi, umanka, ga ni. Doživljajo oni neke take emocionalne pretrese. Se pravi, da gre za neko identifikacijo, razumete, to je že socialna robotika, ne? Identifikacijo s tistim strojem, kar je seveda z našega vidika se zdi mogoče malo nenavadno. Ja, zdaj, to so dve vprašanja. Ne? Prvo, kje se pojavlja robotika? Ne? Če gledamo skozi zgodovino, začela se je množično, skoraj 90% na tako imenovanem točkovnem varjenju. Ne? Zakaj? Zaradi tega, to je v avtomobilski industriji, zato ker moraš prenašati pištolo najmanj 50, ampak tudi do 300 kg težko in brez tega človek pač ne more in tako so se roboti sploh začeli zlasti na Japonskem, pa tudi štartali v Ameriki, pojavljati v avtomobilski industriji. Kasneje pač z razvojem tehnologij, obločno varjenje, kasneje asembliranje in površinska zaščita. Skratka, širi se ta dejavnost robotov, ampak posod se roboti pojavljajo, ker se to splača. Ne? Naj se bo v klasični proizvodnji, v klasični podobi, a ne proizvodnje, in počasi ven iz tega. Ne? Splačajo se, kot sem prej rekel, v Disneyland industriji, v filmski industriji, ker taki filmi pač očitno gredo dober. Moj prijatelj, ne bom rekel ravno dober, ampak prijatelj, je profesor na MIT-ju, Mark Rybert, je lastnik firme Boston Dynamics, ki ga danes vsi poznate, ki je Google lansko leto kupil, par let nazaj kupil in spet prodal. On je pustil svoj poklic profesora na MIT-u, tam nekje 92, 93 leta, ustanovil to firmo, zato ker ga je Disney popolnoma okupiral, ne, svojimi filmi, risankami in tako naprej, kjer so potrebovali pač robote oziroma simulacije robotov. Ne. Potem so se roboti širili tudi v medicino, zopet zakaj? Ne. Ta robot Da Vinci, ki operira, naredi bistveno manjšo škodo, ne, je zelo natančen, naredi točno tisto, kar vidiš na sliki, a ne? Online gre točno v tisti roboti, ki operirajo možgane, v Luzani so že v 90-ih letih deloval robot, ne? Če se hotel imeti čim manjšo, bi rekel, poškodbo možgan, si šel na operacijo v Luzano in tako naprej. Govorila sem z našimi kirurgi, pa uglednimi našimi slovenskimi kirurgi, oni pravijo tako, brez kirurškega noža in kirurgove roke tudi ta industrija bo šla naprej, ne bo pa absolutno. Ne, absolutno ne, seveda, se to je samo urodje, se robot ni nič drugega kot urodje, ne. Tako kot so pač naredili prvi traktor, ne, to ne pomeni, da se je kmetijstvo ustavilo, ne, ampak klasičnih oračev je pač manj, ne, bilo.
in jih je še vse manj in manj, tako kot so stroji v tekstilni industriji spremenili tekstilno industrijo in tako naprej, skratka te se stvari se tehnologija pojavlja. No in hočem reči, to je en aspekt, ne? Roboti se pojavljajo posod, kjer so sredstva, prej ste omenili seks, ne, robotiko ali ko bi temu rekel, jaz sem leta 2000 bil presenečen, ko me je neka novinarka prišla iz New Yorka, drugače Zagrebčanka, celo hči enega slavnega fizika, ne, ampak se je ukvarjala, delala je pri Playmanu in sem delal intervju za Playman iz tega področja in jaz sem si seveda takrat predstavljal, da je to neumnost, kar me sprašuje, ker sem si predstavljal, da morajo roboti biti zelo, zelo sofisticirani v tej njihovi seks industriji, če hočete, ne. Če pa premisliš, ne, je potrebno tam bistveno manj imeti bistveno manj sofisticiranih robota, ne, tam ni treba, da je zelo kompliciran, ne, zato ker deluje bolj domišljija. In kar se dogaja, ravno je bilo omenjeno, to je zdaj ta drugi aspekt, kjer sem hotel govoriti, ne, je, da mi človek blazno, ne, personificira vse, kar se premika ali ima oči. Ali ima neko humanoidno lastnost, dovolj, da je čisto majhna, naj se bo oblika, celo sesalnik za prah v stanovanju, ne, ga personificiraš. Ne, se mi zdaj to nisi naredil, kaj je zdaj to, ne? Mislim, personificiraš. Tako kot so ljudje, na Japonskem so delali te eksperimente, kot veste, ne, ker so zelo enostavne robotke, uporabljajo starejši ljudje v domu ostarelih, ker jih negujejo, to se nekaj premika, brez nobene veze nekaj govori, ne? In te ljudje to razumejo, kakor da morajo za njega skrbeti, ne, kot je bil tista Maguči, ali kaj že, ena igračka, ker nima niti podobo, ne. In podobno je pri zdravljanju recimo pacijentov oziroma otrok, ki so se slabo razvijali, ne, emocionalno, so jim naredili neko škatlico z očmi, ki nekaj govori in če se si dotaknil, je začelo nekaj govoriti, ampak to popolnoma brez neke vsebine, brez neke inteligence, ampak ti otroci so se strašno fino razvijali, ker so imeli občutek, da kar naprej komunicirajo z nekom. In podobno je pač v seks industriji in če hočete v filmski industriji, posod je ta sugestivnost, ne, da je to nekaj živega. V resnici so ti roboti slaba, mehansko gledano, slaba kopija šivalnega stroja. Inženirsko gledano so navaden šivalni stroj, ki ima v nekem smislu neko funkcijo, neko podobo antropomorfno, ne, naj se bo obliko, naj se gre za, kot sem prej rekel, oči in tako naprej. Ne. Vse skupaj inženirsko gledano je ni nič drugega kot šivalni stroj, ne, s katerim, ki ga mi personificiramo v neko živo bitje. Ne. Mehansko gledano niti korak boljše ni. Jaz sem zanič, kjer sem se midva pogovarjala, ta trenutek v svetu ni humanoidnega robota, čeprav ga razvijajo največji laboratorij po svetu, ne, ki bi znal skomigant z rameni. Ne da, ki bi znal, ne more. Zato, ker človeška rama ima 250 mišic. Gibanje človeške roke je z ramo ključno povezano, zato, da se izogibaš telesu, zato, da prenašaš vrednost, ker to je mehansko se da napisati članko, kakor hočete o človeški rami. Ne. Rama humanoidnega robota je samo kopija gleno humeralnega sklepa, to je en sferični sklep, ki niti približno nima humanoidnega gibanja. To je tako primitiven mehanizem s tremi stopnjami prostosti proti 250, ki jih ima človeško telo. Na tak način torej robotika ne bo prodrla v tem smislu tehnološko gledano, dokler ne bomo naredili popolno nov koncept robota, recimo, da bomo delali, da bomo proizvajali svoje žive mehanizme, a ne, ki se bodo sami razvili in tako naprej, ampak to je zdaj čista fantastika, ampak hočem, roboti, kot so zdaj narejeni, ta njihov mehanski del je tako primitiven, ne, da če gremo 200 let nazaj, so znali to isto narediti. Samo računalnikov še niso imeli. Morda, ne vem, harmonik, drive, podeločene zadeve so prišle kasneje, ampak to so še zmeri navadno orodje, ki ga pa mi personificiramo in iz tega delamo velike zgodbe. Jaz se zdravo vprašujem, ne, jaz se spomnim, ko smo mi prvega robota inštalirali v Gorenju, ne, dve zadevi. Prvo, ne, jaz sem mislil, da nam bodo tiste ženske, ki so tam špricale, ko se temu reče, površinska zaščita, emajlirale štedilnike, da nam bodo hudo hvaležne, ker jim ne bo potrebo več cele dneve v tistem prahu delati in se sklanjati in tako naprej eno nisti posel,
8 ur na dan, ki bi jaz po 10 minutah po mojem znoru, te ženske so to pač delale in ko smo dali robota noter, smo rekli, zdaj naj bo ena tukaj, pa če se kaj ne zgodi, naj pritisne na gumb rdeč. Veste, kakšen je bil odgovor čez en teden? Ja, pa ne me zdaj sil, da moram še nekaj misliti. Ne? To je zame šok. Ne? Ta fenomen. Ne? In drugo je pa to, ne? Morda še enkrat, to je pa že malo bolj družboslovno, če hočete gledanja. Ne? Ko delaš kot inženir robota, je najlepši dogodek, takrat, ko ti neki v laboratoriju zamiga, ne? Ko vidiš to gibanje, čeprav je vse skupaj nič več vredno kot navadna simulacija, ampak recimo, da ti nekaj zamiga. Ne? To je prvi dogodek, ki ga kot inženir doživiš. Drugi korak naprej je, ko ti to miganje začne izvajati neko funkcijo, ko ga spraviš na neko delovno mesto ali pa v laboratoriju, skratka, da nekaj naredi. In tretji, in vsi okrog hodijo in skačajo in se čudijo, kaj ta reč dela, ne? Ta stroj. Ne? Ampak napredek se zgodi takrat, ko se noben več za to ne zmeni. Včasih so vsi hodili gledati enega robota, recimo v Gorenje, to so bili novinari, hale, polne ljudi, opazovalcev, kaj tisti robot dela, zdaj jih je 1000 pa toliko v Sloveniji, ne, ben ga ne zanima. Ne? In to se bo zgodilo tudi v teh, na področju humanoidne robotnike enako. Dokler bomo zdaj strašno se vsi čudili te reči, smo še zelo na začetku. Ko se enkrat ne bomo sploh več za to zmenili, takrat je bil šele korak naprej, ampak do takrat je še zelo daleč. Ker ta, mislim, govorim kot inženir, ne, in kot inženir vidim robota, ga ne vidim tako fantastično, pa ga vidim njegovo drobovje, ne, njegov motor robota, kot kada si v tovarni, ne, moja roka nič robota, ko je gibljam. Mislim, mi smo tako daleč mehansko še s tem, v čemer se danes pogovarjamo, da je groza. So drugi aspekti ekonomski, ne, to, kar se rekel, ta personifikacija, tudi etični aspekti, seveda, ne, zlasti pri vojaški industriji, ne, recimo droni zelo hitro so naleteli na ta problem. Ne? Če imaš drona, sedaj greš okrog za 200 evrov, potuješ po zraku, ne? In sedaj greš lahko vsako stanovanje pogledati, kaj delajo noter, ne? Recimo tako zelo primitivno, ali pa še več, lahko te opazujejo, odkrčeš. Ne? In tukaj se sedaj hitro postavlja taka vprašanja, ne? Ampak tehnološko to ni nek dosežek, ne? Tako res fantastično, ne? Da bi zdaj rekel, da je prebojen. Ja, je pa recimo dosežek ni, je pa potem seveda nastopijo pa ekonomisti, a ne, ker oni pa hitro zračunajo, a ne, koliko so recimo, pogledajte, robot ne rabi zdravnika, ne rabi, ne vem, dopusta, ne rabi tega, onega, tretjega, a ne, in potem odpusti, mislim, toliko ljudi lahko na domesti, a ne. Gospa Ina, ko je malo kasneje, ko je Jadran v Gorenju inštaliral robota, jaz sem prej delal tam. V vsake počitnice sem vozil na trakove material. In vem, kako je bilo z emalirko. Ampak to je podobno, kot se je zgodila prva industrijska revolucija, ko je bila parni stroj narejen, so najprej razbijali tovarne. To so bili te ludisti. Zelo poučen film je bil pred kratkim o uvajanju uvajanju, to je pa družbena sprememba, volilne pravice ženskam v Švici. Ne bo šlo linearno, bo šlo tako. In kot sem rekel prej, jaz verjamem v to, da homo sapiens potem na koncu živimo v skupini in moramo postaviti norme. Kar se tiče robotov in sodobne tehnologije, je norma v ljudeh, ne v robotih. Jaz moram reči, da jaz sem proti pismo obdavčitev števila robotov. Ne? Pol seveda šteješ robote pa rečeš, obdavčiti se treba ljudi. Tiste, ki dobivajo rentne dohodke. Ker potem jim ne bodo šteje neumnosti po glavi, kako uporabljati robote za rentne dohodke. Ne? Tako da to je tisto, kar se bo dogajalo v družbenem razvoju. In jaz verjamem, da če ne želimo samo uničenja, ne? Neandertalc je bil, ker je živel sam zase. Ne? Sapiens smo živeli pa v skupini. Se bojo vedno norme oblikovale, ko se bojo te stvari, tako kot pravi on, postale normalne. Ne? Tako da jaz proti samim robotom v smislu ekonomske borbe, tako kaj dost ne moč imeti, mi grede.
Število robotov se najhitreje povečuje kje? Na Kitajskem. Moj sin mi je govoril, ko so šli z Gorenjem v Kitajsko, 6000 inženirjev, vsi artificial intelligence. Ne? Nemčiji manjka 1,200 ljudi, če želi priti v to borbo. Nam manjkajo ljudje. Ne? Za 10 let naprej je predvideno 60000 ljudi se bomo povečali. Ne? Istočasno se nam starosta piramida gre v drugo smer. Ne, tako da ta demografski faktor, ne, vključno s tem, da enostavno moraš gledati, kako doseči produktivnost, ki bo konkurenčna. Je nekaj, kar bomo verjetno, ne, če bo ta del industrije pri nas nastavil, ampak jaz se bojim za njega, ne, ker sem rekel, prej te spremembe pri nas so bile inkrementalne, ne pa disruptivne. Danes gre o stvari v tem, da je treba tehnologijo celo spremeniti. Ja, pa seveda, mislim, tehnologijo, potem pa postopoma seveda tudi percepcijo družbe kot take. Gledajte, še enkrat, naša Gaussova krivulja podjetja je takšna, tlele 20 tisoč evrov je dodana vrednost na zaposlenje. Ja, to je. Tistih podjetij, ko grejo malo čez, je razmeroma malo. Kako mislite, da bomo živeli v prihodnosti? S tem, da bomo moralizirali, pa rekli, kako zaustaviti ta tehnološki razvoj, verjetno ne. Seveda se ga tudi ne moramo ustaviti. Ne? Mislim, to ne gre, veste, svet se vrti naprej. Ne? Ampak tole, profesor Pribac, to, kar je na začetku profesor Lenarčič omenil, ne? Kaj se bo zgodilo, če bo recimo... ne vem, umetna inteligenca v nekem trenutku, hipotetično, a ne, osvojila zavest. Tu bi rekla vi v okviru vaših predavanj, prihodnji teden, imate tudi predavanje profesorja Barta de Moora. Ne? In on v svojem predavanju pravi takole, ne, da če bomo nekega dne lahko ustvarili umetne možgane z lastno zavestjo, seveda se bo svet spremenil. Tu bi samo opozorila, da v Združenih državah poteka nek projekt, velik projekt Connectona, kjer so mapirali človeške možgane. Ne? In vseh 100 milijard nevronov mislijo pač povezati in tako naprej, ne? Ker še danes ne vemo, kaj je v bistvu zavest. Nevrologi, sociologi, antropologi, tudi filozofi zelo ukvarjajo s tem. Odgovora še ni. To zdaj govorimo seveda samo še vse hipotetično, kaj bo, pa ne vemo. Tako kot je prej rekel profesor Lenarčič, včasih je bilo tako, danes pa ne vemo. Vi ste rekli, profesor Prašnikar, ko ste bili v Ameriki, ste se čudili, kaj je. Danes pa že to živimo, a ne? Ja, vprašanje zavesti umetne inteligence je z mojega zornega kota v resnici na nov način postavljeno vprašanje humanoidnosti robota. Vi ste ga prej postavili tako, da ste humanoidnost robota vezali na njegovo sposobnost mimezis, na njegovo sposobnost ponašanja gibov človeka, predvsem gibov, a ne, če sem prav razumel, mehanike, torej motorike, gibalnosti človeka. Je zagotovo tukaj meni drugi aspekt človeškosti, ki je tisti, ki pravzaprav človeka bistveno bolj, bi sam rekel, definira kot človeka, vsaj po, ja, kar po vseh dokumentih, ki je ta, da ima zavest oziroma samozavedanje. Ne? To je človekova lastnost par excellence, tista, ki daje človeku moralno vrednost, ki ga naredi za dostojanstvenega in vse nas ljudi za zavezane temu, da to dostojanstvo varujemo. Tako da tiste, ki ga kršijo, ki ga črtijo, ki mu škodujejo, kaznujemo, da to preprečujemo in celo več, da se ukvarjamo z novimi načini detekcije te vrednote, torej dostojanstva. In s tem v zvezi
To zadeva tudi vprašanje robotike, kajti v enem od dokumentov Evropske unije je dokument, ki je nastal na predlog, čeprav se spomnim, parlamentarnega telesa Sveta Evrope. Ta dokument predlaga uvedbo dveh novih človekovih pravic in to je tudi ta, da so ljudje upravičeni, da imajo pravico do smiselnega ali pa sensible, ne vem, mogoče to prevajati na več način, od človeškega stika. Torej, da bi naj imeli pravico do tega, da ne bodo obravnavani samo od nečutečih strojev, ampak tudi od ljudi. To je že del razmisleka o družbi prihodnosti, ki pa bo, res se strinjam se in ne vidim v tem nobenega načelnega problema, družba, v kateri bodo roboti na nek način soobstajali z ljudmi in v kateri se bodo roboti učili nekako prilagajati se ljudem, ampak seveda ta družba bo na nek način uspešna, le če bo tudi kot družba bila sposobna sprejeti robote medse in se socializirati tako, da bo to sožitje z temi koristnimi napravami uspešno. In družbe, ki bodo to bolje naredile, ki bodo to dvojno socializacijo tehnologije na eni strani ali pa humanizacijo tehnologije na eni strani in robotsko socializacijo ljudi bolje opravile kot druge, bodo po mojem v tej prihodnosti uspešnejše od drugih. In seveda, za pogoj za to, da se to zgodi, ni samo to, da se o teh stvareh pogovarjajo tehnologi, ki to razvijajo, ki te tehnologije razvijajo, da imajo oni o tem zavest, to je nekaj, kar mora prežeti celotno družbo. Zelo pomemben aspekt. Razvoj družbe nikoli ni odvisen samo od tiste elite, ki lahko nekaj domisli. To, kar elita lahko domisli, ima potem svoje življenje lahko zelo drugače zastavljeno, če je ta domislek nekaj, kar se lahko, se dobro šire po družbenih kanalih, se oprime in zaživi svoje življenje, ali pa, če tega stika ni in potem seveda je lahko neka v osnovi dobra ideja, dobra tehnologija, sprejeta na nož, odklonjena in družba se razvija v tem posem drugo smer. Ja. Hvala, mislim, da nas bodo vrgli ven, a ne? Ampak kakorkoli, a ne, mislim... Če en krok lahko naredimo hitro. Ja, lahko. Okay. Če jaz rečem. Ja, res na kratko. Bom rekla tako kot stavek, a ne? Ja. No, mislim, to, kar je profesor Priba zdaj rekel, a ne, mislim, to so dosti zanimive stvari, a ne, mislim, gre za nek tip socializacije, ki nam sledi v prihodnosti, da ne bojo potem te profeti groze slikali tako distopičnega nekega prihodnega razvoja, ne, ali pa družbe. Samo še danes smo na nek način v to potisnjeni. Tisti, ki se dobro razumejo z računalniki, a ne, so v družbi bistveno uspešnejši od tistih, ki imajo z računalniki in zasloni, vmesniki, tehnološkimi rešitvami, ki niso ravno človeško intuitivne, vedno nekaj več težav. No, to zanimivo, profesor, vi ste kot inženirska. Ja, jaz sem to večkrat že povedal tudi javno, ne, po mojem prepričanju, in to sem malo ukradil, malo sem dodal, bodo uspevali tisti posamezniki in tisti družbeni sloji oziroma družbe, če hočete, države, ki bodo znale govoriti v prihodnosti štiri jezike. Materni jezik, ne, materni jezik, angleški jezik, ki je postal lingua franca, pač ne moremo, računalniški jezik, ne, v širšem smislu, in jezik ustvarjalnosti. In to nas zdaj, pri čemer pa bi pa sam še spomnil, ne, kaj se nam je zgodilo, pa mirno živimo s tema. Ne, in tukaj so resna vprašanja, po mojem, z raznih aspektov. Če bi leta 2005, ne, šel na, recimo bom povedal tako na ta način, če bi šel leta 2005 na pot v Šangaj, ne, in se znašel na letališču in čakal eno uro do naslednjega aviona, bi verjetno vzel en časopis ali pa se sprehajal po letališču in potem šel na avion. Jaz sem bil zdaj dve leti nazaj tam, ne, spomin, kaj se spomniš, in eno uro sem čakal na letališču in ko sem pogledal po dvorani, recimo, da je bilo 250-300 ljudi, čisto vseh 300 ljudi je drsalo po telefonu.
Govorim o tem, da se bo verjetno pavc razvil, ne? Govorim o tem, da se je pamet ko se temu reče, postala ignorantska, ne? V nekem smislu, samo sprejemaš, ne kreiraš nič, ne? In to so pa zelo hudi, da ne govorim o socialnih omrežjih, ne? Kjer ljudje več ne komunicirajo na ta način, kot se je komuniciralo, ne? In mislim, bistveno večja tehnološka revolucija v tem smislu, socialnem in tako naprej, se je zgodila zdaj v 10 letih. Ne? Če bi eden padel nezavest pred 10 leti in se zdaj le zbudil, bi mislil, da se je zbudil na Marsu. Se ne bi mogel verjeti, kaj se dogaja. Ne? Ampak živimo s tem. In kot je rekel moj znanc, no, ki verjetno nisem ga videl že dolga leta, direktor enega pomembnega japonskega inštituta, je rekel, proti slabim tehnologijam se borimo z novimi tehnologijami. Ne? Zdaj pa. Poanta je dobra, ja, res. Ja, že kličejo, da moramo zakončati. Sam, a ima še kdo kakšen komentar? Ja. Izvolite. Lahko za mikrofon zelo. Ja, ja, seveda. Samo odgovor na torej UNESCO, etika in tako naprej. Ne? Torej, mi tle na Šefrdu smo kar fajn udeleženi v UNESCO, pri OECD-u sokreiramo vsa ta iste zadeve, tako da Slovenci imamo kar lep delež pri tem, torej, in pri tej etiki in operativni etiki predvsem, ne? To bi poudaril. Tako da to je tudi vredno za pogledati in mogoče tudi za kakšno debato v kakšnem drugem krogu. No. Gre pa za umetno inteligenco, no, tukaj, kjer pa robotika nekak je del tega. No, tudi. Ja, papa, ja, izvoli. Ne vem, v kom mestu, kdo zastopa Slovenijo, v kom mestu? Na UNESCO. Kom mest je komisija UNESCO, Commission on... Luka Omladiča, mislim, ja. No, to je pač filozof, moj kolega, ne. Se pogovarjamo skupaj. No, ampak sam bom gotovo tono, da pač sam nisem seznanjen s tem, da bi filozofska stran bila kakorkoli pogosto povabljena v neke diskusije, ki zadevajo etiko robotov in pravim, zdi se mi, da je smiselno bika zagrabiti za roge vnaprej in razvijati ta dialog, preden se stvari zgodijo, ne pa potem, ko se zgodijo in se zgodijo napačno.